fajn smo pihali v nebo in nam je ratal. Narediti krasno vreme za igranje tenisa. Jaz upam, da ste uspešno izkoristili znanje teniških profesionalcev ali pa nekdanjih projev na usporednih igriščih, ko je tekel turnir, torej Vid Petrol, s pomočjo ene najboljših mladih igralk na svetu, Kaje Juvank. Veliki finale. Mika Krvanja, Matjaž Albreh proti Urošu Mesojevcu in Tomažu Ormiku. Evo en aplavz za finaliste.